Lep pozdrav, sem Mateja Žvižej, kandidatka na državnozborskih volitvah pri stranki Levica. Zakaj sem se odločila, da kandidiram ravno pri tej stranki? Ker je to seveda edina stranka, ki s programom je prepričala mene in še verjamem, da bo marsikoga, ki je edina stranka, ki je na strani delavstva, ki je na strani zaposlenih, tudi v javnem sektorju, če želite, ki je na strani malega človeka.